Kreativno središče Vezenina je s koncertom zasedbe Bluzon obeležilo 11. obletnico delovanja. Vezenina se je v tem obdobju uveljavila kot kulturno in družabno stičišče za vse generacije. S soustanoviteljema smo se vrnili v čas, ko so v teh prostorih stekle prve dejavnosti. Znašli smo se v tem prostoru praktično tik zatem, ko so zapustili delavci oziroma delavke te prostore, kjer je funkcionirala tkalnica Vezenina. Našli smo se ljudje, ki so nas zanimale podobne stvari in takrat se je začelo, seveda najprej z prenovo samega prostora, z adaptacijo in pa potem že zelo hitro tudi z kreiranjem kulturnih vsebin. In to so bili nekako tisti prvi pionirski začetki tega, čemu danes rečemo seveda kreativno središče Vezenina, ki je našlo svoje mesto v tem okolju in je, mislim, da nepogrešljiv del kulturne podobe mesta Kočevja. Začelo se je pač s prostovoljnim delom, s prispevki takšnimi in drugačnimi. Vsi smo bili zelo navdušeni, entuziastični in ni nam bilo težko porabiti ure in ure za to, da je pač postal en prostor druženja kulture, kvalitetnega preživljanja časa in mislim, da je potem od takrat naprej to samo še rastlo do tega, čemu lahko danes nekako rečemo ponosno kreativno središče Vezenina. Prostor je bil, bom rekel, zelo degradiran. V tisti prvi fazi smo ga malo kultivirali, da smo začeli neke stvari, bom rekel, ustvarjati na področju kulture, umetnosti. Jaz mislim, da smo marsikaj storili od, ne vem, razstav, performansov, prireditev, novih konceptov v Kočevju, ko so se začeli pojavljati že takrat z intervencijami v prostoru jedra Kočevja. In zadeva počas je rasla naprej, potem se neke stvari se malo zaustavile, ampak vidim, da zdaj stvari grejo bistveno na višji nivo.